Stvar številka 85. To epizodo podpira M-Bills. M-Bills. Plačuj položnice brez provizije. Naroči brezplačno kartico M-Bills Mastercard in z njo nakupuj po spletu in plačuj povsod po svetu. Anže, ja. Aparatus. Res, znači to Tomič nao več pisal. Okay. Dobrodošli, to je stvar, jaz sem Jože, ampak to sploh ni važen. Kaj ti danes z nami tukaj, Anže Aparatus. Sem imel kaj težav pri preimenovanju iz Anže Tomič v Anže Aparatus? Ne, presenetljivo s njim pa je šlo na upravljeno ja? Enote, ja. A pa je tvoja... Kako daleč bomo to povedali? Povej, kaj se dogaja. Okej, okay, jesen je. Zunaj je ratal malo bolj hladno, na biciklu ni več tako fajn, čeprav je še fajn, samo obleti se mora znati. Hey. Pustimo to, jablane so obrodile. Rdeče jabolko in zeleno jabolko. A to si šel samo berat? Ja. Se vsako leto komaj veseliš, da pride nov jabolčnik? Mislim, ja, faj, to je kar mejnik vedno. A potiskajo meje? Sesor, ki je kle noter, je kičasto dober, no. To je treba povedati. Meni pa bolj všeč ta rdeč. A ima ta rdeč drugačen procesor? Ne, istega, kar je okay. Važen. Časa si imel najprej tele telefone? 4 dni, ker tega sem zanalaž pustil za vas, za te gledalec. Kaj zanem govoriš? So, a ja, mora se slišati. Ja. To je enajstka. Enajstko prepoznaš tako, da ima v bistvu 7-2 leči v zadnji. Ogromen bezel se mi zdi ta rob, okrog. Robek, ne. A je večji, ja, kot je bil? Je, ne, je pa tam nekje kot 10 r, ampak to je, tako je mišljen to. Le, polcne. Ok, 10 r in enajstka. Ima ta LCD zaslon, spravo nima ta OLED-a, zato je ta telefon tudi tok cnej. Čak, to je R? Letos je full zmedek, le. Se okay. Prav, lani ja. Si imel 10R, ki je v bistvu... Ta pocen. Ta pocen. To je letos 11-ka. 10S pa 10S Max sta pa zdaj v bistvu 11 Pro pa 11 Pro Max. Rozna wow. Imena. Wow, Tim, maš to. Ja, maš to. Ne, v bistvu je zanimivo to, ker je v bistvu lani zdaj se je izvedel, da je bil 10R najbolj prodajen iPhone, ne? Tako da so zdaj po moje niso... Ta pocen. Ta pocen, tako. Ta vse pocen. To je zdaj malo trend. Ja. Dejte mi ja. Mačko, ne rabim vsega najboljš. Ne rabiš vsega, tako je. In tist, kar je dejansko drugač per 10R oziroma zdaj 11-ki in pa 11-ki proju, ne, je ta zaslon, pa ena kamera mu v zadi manjka. Po dvema, ja. Medtem ko ta ima kar... Kar tri. Ja. Gremo to kar takoj povedati. Jaz mislim, da je 11-ka, tako kot 10R lani, ne, merno najboljši nakup letos. 11, to je ta pocen. Ta pocen. Zasloni so res epski. Je ta glih na sred, ja, proj. Ja, ker Max je res ogromen, no. Ampak tis, kar je najbolj važen, je to, da ima sta oba dva enak procesor. 3A, recimo, pri Pixelu, ne, ima ta sreden procesor, ima čist drug procesor, slabši. Kar je pa to, recimo, doskrat Huawei dela, pa Samsung, ti ješ naredijo nek telefon, pa naredijo pa light verzijo, ki ima ful slabši procesor. Pri iPhoneu je pa dejansko zdaj že 2 leti tako, da imaš ti 11-ko, ki je ta pocen, pa 11 Pro, ki je ene 300 euro dražje in je dejansko procesor pa isti noter, ne kupuješ nič slabšega. Slabše sam zaslon, pa una ena leča manjka. Jaz Proja v resnici sploh ne bi gledal, je pa Pro relativno impresivna mašina. No. Ja, zakaj? Fotoaparat so res boljša. Končno je tudi v iPhoneu night mode, mislim, da oni so night mode rečejo, ker pri Google je night side, ne da sem več razmišljati, kako se jim reče. In so res so dobre slike tudi v slabih svetlobnih pogojih, jo so ne slike. Vsaj do hitu je Pixla, če ne mogoče pri hitu. Uh-huh. Kar se slik tiče, kar se videa tiče, je pa smešen. Najboljši. To pa ne vem, če se da več narediti. To, kar Apple dela z videom, je res malo kiča. Zdaj imaš te tri leče v zadnji pri proju, lahko video snema skoraj vseh ločljivostih, to gnamo šli podrobnosti, ampak kar preklaplaš med lečemi, ker v bistvu vse leče istočasno dela. In to so ponovat tako 4K posnetki, ki so ogromni, pa vse pohendla. To sem pove, koliko je res ta procesor močen. Močen in Apple zdaj, ki svoje procesorje dela, pohara vse pa Androidu. Tudi Pixel 4, ki bo pršel, bo imel najnovejšega Snapdragona, nima za budek proti temu, kaj je A13 Bionic. Je ta čip od Apple. Res smešen. Okay. Smešen pomeni zelo dober. Zelo dober. V neznani latovščini je smešen, smešen pomeni zelo dober. Ja, pa pa naslednja stvar, ki jo treba povedati, je baterija, ki je baterija. Pa, če je ti smešen, ne, je to nadsmešen. Je pa to je pa ni, to je epsko. Pa epsko. Hilarično, baterija je pa hilarična, wow. Tako je dobra. Ne res, to je pa noro. Par stvari se je kle zgodili. Se pravi, ta A13 Bionic, ta procesor je malo bolj varčen, to je ta prva stvar. Okay. Druga stvar je, losali so se 3D Toucha. To je bilo to nekaj, ki si pritiskal, pa tako meni okay. Uporabljal. Nisi bila ekstra plast v zaslonu, ne? Zdaj, ko so to plast stran dali, so dobili še malo placa, pa še debelejši je malo, telefon in je večja baterija, no. Veš, ko včasih tako, zdrži cel dan. Tudi pri težki. Zdaj 2 dni zdrži. To, mislim, pri lahki uporabi priješ na 2 dni. Kaj to bi lahko? Je tako, veš, da selfie samo kaj, vsake ne, sam, da ne GPS-aš konstantno, pa da ne visiš na telefonu.
telefonu. Pa 11-ka, letošnji ta pocen model, ima še za eno uro več baterije, kot lanski. Zdaj bi vam pa pokazal jaz, ja. Še tole malo, ta šporget. To je pa najboljši detalj, mogoče. Ja, to je en kos, ne? Vse je en kos. To je en kos in pa je to nekako tako... Tako kako zard spiham nekako, da malo ven gledaj. Lobilo pa tudi postružen stran. Ali pa postružen stran, mogoče. A ja, pa še ta razlika je, na proju, ne, ima v bistvu gladek steklo okol fotoaparatov, pa je kle mat, ta pa glih kontra, ta ima pa mat, kle, pa gladek. Wow! Pa barvo, že spet več na enajstki. Samo pri proju, kle še zmeram na tag, jaz ne moram reči, da Apple to dela, sem jezen. Pri proju dobiš končno pri Apple-u... Polnilc. Polnilc, ki je spodoben. Ne, ampak je prvič spodoben polnilc. Zato, ker prej si zmeram dobil, ta je 18 vaten, ta sran je 5 vaten, ki so ga ljudem dajali resne telefone za Jurje. Oni so zmeram pa rekli, ja, ta je toliko manjši in ga lahko sabo nosiš. Tem ne moreš preživeti v žepu, s tem pa lahko. Da ne govorimo o torbicah, pa teh, kako je... Fanny packih. Pederušah. Kaj pa vi mislite? Kjer ga bi rajš imel v svoji pederuši? Jaz nimam nad s tem. Uradno se reče pederuša. Zdaj sem šel v štacun, pa sem hotel, ja, imate une torbice za okrog pasu. In ja. Gleda debel, a prav una pa ni upala reč do konca. Rekel, ja, pederuša mislim. Ja, jaz pa nisem upala reč. Ampak samo tako smo lahko razčistili, kaj mislim. Samo tako? To je bil edini. Edini, če je bilo rahlo spora, šala. Mislim, da je to isto. Fanny pack je pa posud. Piše, da star tudi v... Ja, piše v ramo. Feni je tudi rit. Ena stvar, ki je pa res annoying, je, zdaj so že slo tako daleč šli, zdaj že trolajo vse uporabnike, se pravi, na teh brikih je na tej strani je USB-C, ne, kar je edino prav, telefon se pa še zmeren z Lightningom polne. Zakaj? Je zato, ker so oni pa z Lightningom prej bili, pa to tudi malo nase gledajo, da ni čist vse interoperabilno. Ne. Zdaj, glede na to, da so šli iPadi Pro, ne, na USB-C, si upam reči, da naslednji let bo iPhone, ki bo redesign že spet USB-C. No. Upaš dati denar, kjer imaš usta. 10 evrov stava. Da bo, bo naslednji let bo USB-C na obeh straneh. Da bo iPhone imel tukaj USB-C. Tako, za konc, če razmišljate o novem iPhone-u, jaz res rečem, da iPhone 11 je več kot dovolj za večino ljudi. A misliš, da bi lahko video ustvarjalci ali pa vlogeri pa to... Pri lečah je tako, ne, pametno že spet, jaz se Apple to kar cenam, na 11 so dali v bistvu wide pa ultra wide, ne, se pravi širokokotna leča je končno na iPhone-u, ne, in je na obeh telefonih. Una ta treta, ki je tam, ne, je zoom. Zdaj, ti zoom bolj prav pride kot video ustvarjalcev ali wide, ne, načelo. Wide ti bi prav pršel kot že ene 100,000-krat ti bom gledal. Bi ti prav pršel na tej strani, ja. Dragi Tim Cook, ne? No. Ti bi dal kle v krog še en ogromen bumper. Ne ogromen bumper, jaz bi ga dal v ovitek, ja, ker sem pač normalen človek. Vide, prižen tak občutek. Halo? Ne, proja pa ne vem, če imaš preveč denarja oziroma... Si ti glih kar zmerjal vse te, ki bodo kupali to, da so platuni. Ne, bog je to, jaz sam pravim. Tajkuni. Sam hoče ti misliš, da sam tajkuni lahko to ne. Kupijo? Drage davke, cenji gledalci, jaz vas pozivam, da dejte čim več v... Ne, ne. Še en nasvet, kar se nakupa iPhone-a tiče za na konc. Apple bo obdržal 10R, se pravi lanski model, ne? In so ti mu vsaj v Ameriki kar spustili ceno. Kuk? In mislim, da je šel že tako na okoli 500-600. Se splača počakati, kako bojo pri nas operaterji 10R prodajali. Poleg tega, da se igraš s telefoni, kaj še počneš v življenju? Podcaste delam na aparatu s pikasi. Ampak zato si se preimenoval? Zato sem se pa tatumam. Pa potem z Boštjanom Nagbarjem pa s pižamo delamo podrobnosti, pa z Juretom Goldarjem oziroma Tilnom Rtačem delam opazovalnico, ki jo tudi v živo streamava, ki jo snemava. Čestitam, ne se predat. Ja, se trudim. Ja. Ej, a ti misliš, da boš enkrat večji, kot je Radio 1? Kdo pravi, da nisem? To ne boš na nešno. In to gre noter in hvala lepa. Ta video in seveda tudi kar koli poslušate od aparatusa, lajkite, šerite na vse živo platformah, ker sem to v življenju v resnici šteje. No, pa podpora, pa direktna podpora. Pa podpora, če mene plačate. Njega lahko plačate. Aparatus mi ga si mene nas ne morate kupati. Hvala sponzorjem. Mene! Klenik, se naročiš, klenik, gledaj stvar. Dalje. Jaz dam roko danes.